Pozdravljeni, jaz sem coach dr. Marton in danes bom povedal, kaj ne smeš reči ženski, če si z njo želiš resne veze. Ko zapeljuješ žensko, bodi si na internetu v kakem četu ali bodi si v živo, ne smeš niti podrazno povedati tej ženski, da si želiš resne veze z njo, ali pa da išče žensko, s katero se želiš ustaliti in imeti družino. Ne smeš pisati ali govoriti, da si resen in se želiš ustaliti. Zdaj si po najbrž večina vas mislila, da sem idiot in govorim neumnosti, ker enostavno ni logično, da bi to prikrival, saj vse ženske pravijo, da si želijo spoznati nekoga za resno vezo in če ji ponudimo to, kar si želijo, bo pa ja to sprejela. Tako mi smo moški, ampak nažalost ni tako. Fante, če želite zvedeti, zakaj ne smete tega povedati ženski, pa čeprav se vam zdi prav in logično, da ji to poveste, potem poslušajte ta video do konca. Marsike vam bo jasno in če premorete dovolj visoko čustveno inteligenco, boste znali moje informacije izkoristiti za boljše uspešno zapeljevanje ženske. Torej, zakaj se gre? Veliko moških si želi spoznati žensko za resno vezo, ki bi seveda s časom peljala v ustvarjanje družine z njo. In večina moških dela napake pri zapeljevanju tistih žensk, ki jih oni smatrajo kot material za resno vezo, poroko, ustvariti si družino. Fantje, morate se zavedati, da kar poveš ali napišeš ženski, ima velik pomen, kako si bo ona to interpretirala in v katero kategorijo te bo dala. Ali te bo smatrala za moškega, ki ima veljavo, ali za moškega, ki je obupan in ima veljave vrednosti. In momenti, ko osvajaš zapeljuješ žensko, so ključni pri njenem odločanju. Vse ženske, torej vse, ne nekatere ali večina, ampak vse, si želijo za resno vezo moškega, ki bo vreden njenega menožja, ki bo imel karakteristike osebe, ki lahko poskrbi za njo ter družino in pri tem bojo njegovi otroci potomci preskrbljeni dovolj moči, da lahko preživijo ta kruti svet. Torej ženska mora zelo paziti, s kom se bo ustrelila ter si ustvarila družino. Če si ženska izbere za partnerja nekega klošara, luzera, nesposobneža, ne samo zavestneža in tako dalje, torej moškega, ki nima veljave, obstaja velika nevarnost, da njeni otroci, ki jih bo imela s takim moškim, ne bojo preskrbljeni ali dovolj moči, da bi preživeli na tem svetu, prav tako se ona ne bo počutila varno ob takem moškem. Ženska si želi predvsem varnosti fizično in finančno. Zato so ženske izumile karakterne mehanizme, ki izločajo take moške iz igre za njeno menožje. Poprečna ženska ima ponovadi dva otroka in v njenem interesu je, da ji ta otroka naredi nekdo, ki ga ona smatra za najboljše, kar je lahko dobila. Mi, moški, imamo lahko tisoč in več potomcev, nam je praktično vseeno, koliko žensk in katere ženske oplodimo, saj bi na tak način sigurno preživela vsaj polovica. No, kot sem že omenil prele, ženske imajo čustvene mehanizme, ki izločajo nevredne, nesposobne moške iz igre za njeno naklonjenost. Ker so pa ženske čustvene in nelogične, lahko poprečni moški igra na to karto in sfejka, upam, da veste, kaj pomeni beseda fejk, torej sfejka lažno visoko vrednost in posledično dobi žensko za resno vezo. Sfejk predstavo o sebi lahko beta samec oponaša karakteristike alfa samca in prepriča žensko, da je prava izbira za njo. Kako to naredi? No tukaj pa pridem v vrsto jaz ter vsi ostali kouči za zapeljevanje, ki poprečnega Janeza naučijo, kako sfejkati visoko veljavo, ki jo poseduje alfa samec. Preden se spustimo v prvo lekcijo iz zapeljevanja ženske, naj povem, da imaš včasih lahko srečo in ne boš rabil fejkati visoko vrednost, da dobiš žensko, saj se zna zgoditi, da naletiš na žensko, ki je ravno končala s partnerjem in rabi nekoga za tolažbo ali pa ima neurejene družinske ali osebne razmere in rabi nekoga ob sebi za varnost. Lahko, da je imela pred tabo partnerje, alfa samce, ki so se do nje obnašali grdo in je zdaj pripravljena dati možnost tvoji obupani nesposobni riti. In tako dalje. Ampak v večini primerov boš moral svekati lažno visoko vrednost pri ženskah, ki jim ni padla samozavest in tržna vrednost. Torej prva lekcija. Če spoznaš žensko, bodi si na internetu, bodi si nekje zunaj in ji pokažeš, poveš, da si pripravljen se ustaliti, da si želiš resne veze in da aktivno išče žensko za resno vezo, v tej točki si že naredil ogromno napako. Ženske si želijo občutka, da so ulovile vrednega moškega ter ga prepričale, da ostane z njo. Če ji odkrito poveš ali nakažeš, da si želiš resne veze, se ji na tak način nudiš na krožniku, ter tako deluješ preveč obupano, preveč željno ljubezni in s tem deluješ, kot da te nobena druga noče.
da nimaš nobene druge izbire in si se pripravljen hitro ustaliti s prvo, ki bo rekla da. Prav tako za božjo voljo ne govori, da iščeš žensko za resno vezo, da iščeš nekoga. Ženske ne želijo moškega, ki ga nobena druga ženska noče. Še enkrat, ženske ne želijo moškega, ki ga nobena druga ženska noče. Zakaj sem to ponovil dvakrat? Zato, da razumeš, da če si pretirano želiš ženske, deluješ obupano, željno ljubezni in resne veze, boš pustil ravno tako vtis. In to je najhujše, kar se ti lahko zgodi, da si ženska misli, da nimaš opcij z drugimi ženskami. Lahko imaš milijone na računu, izgledaš kot Brad Pitt, pa če boš oddajal energijo obupanca, ter se obnašal kot obupanec, te nobena ne bo želela. Fizična privlačnost ti bo odprla vrata za zmenek, ampak potem boš na zmenku s takim obnašanjem vse zasral ter žensko odbil od sebe. Moški, ki ima opcije z drugimi ženskami, torej moški, ki ima veljavo, nikoli, res nikoli ne išče resne veze. Zmeraj se pusti prepričati v resno vezo strani ženske. Če boš govoril ali nakazoval, da si želiš resne veze, namesto da greš na zmenek z mislijo, naj me ona prepriča, da je prava za mene, bo to žensko odbilo. Namreč, tako se obnašajo osamljeni, obupani moški, ki nimajo izbire opcij z drugimi ženskami. In kot sem že omenil zgoraj, ženska mora biti prepričana, da si vreden moški, preden se ustali s tabo. Če bo mišljenja, da te nobena druga noče, si odpadel hitreje kot gumb na ozkih hlačah. Ne govori ženski, ki jo zapeljuješ, da si želiš resne veze, otrok, družine in tako dalje. Če te ona slučajno to vpraša, ji povej takole, da si želiš nekoč tega, ne z vsako, ampak z nekatero, ki deli enako mišljenje s tabo in ima standarde in vrednosti podobne tvojim. Ampak samo če te ona vpraša, nikoli tega ne omenjaj sam prvi, nikoli, igraj igro. Tako boš dajal občutek moškega, ki ima opcije z drugimi ženskami, praktično boš sfejkal visoko vrednost. Delovati moraš, kot da imaš 10 žensk, ki se želijo ustaliti s tabo in da se odločaš med njimi, katero boš izbral, pa čeprav si mogoče že 5 let samski, doma gledaš porniče, igraš igrice in se ti ne dogaja nič v življenju. Nima veze, tega ji ne boš govoril, ampak sfejkal boš lažno veljavo, kot sem ti povedal. Ko žensko vabiš na zmenek, ji povej, da želiš z njo na pijačo in to je to. Ne govori ji, da se ti zdi primerna za resno vezo, niti ko jo zapeljuješ prvič, niti ko se enkrat z njo že na zmenku. Ti si moški, ki ima veljavo in tebe mora ona prepričati, da je prava za tebe. Pa čeprav si v resnici mogoče obupanec, ki komaj čaka, da mu ena reče da. Če ti rata prvi zmenek, pa drugi, pa tretji, nadaljuj normalno. Tudi ko že seksata in se videvata pogosto, ne omenjaj resne veze, dokler je ona sama ne omeni. Še enkrat, ne omenjaj resne veze, dokler je ona sama ne omeni. Ker če boš omenjal resno vezo, preden jo ona omeni, se zna zgoditi, da se ji bojo čustva ohladila, če bo po pari zmenkih dojela, da si obupa. Če želiš biti uspešen pri zapeljevanju ženske za resno vezo, se drži mojega navodila. Da obnovimo na kratko. Ne govori ali nakazuj, da si želiš resne veze. Ne govori, da išče žensko, ampak se obnaša, kot da izbiraš med več ženskami. Tudi ko se enkrat videla žensko, sta že seksala, ne omenja resne veze, nikoli, dokler sama ne načne temo in se želi resne veze s tabo. Iz lastnih izkušenj vam povem, da nobeno partnerko do zdaj ali žensko za eno noč nisem zapeljal s tem, da bi govoril o resni vezi, da iščem žensko in da komaj čakam nekatero resno. Zmeraj so me ženske prve porinile v resno vezo. Tudi s tistimi, s katerimi sem bil samo za romanco, nisem lagal, da želim resne veze, da bi jih tako dobil. Hvala Bogu, ker bi jih samo odbil od sebe. Tako, naročite se na moje osebine in do naslednjič lepo zdrav.